Misionarji Kristusove krvi so v uvodu v devetdnevnico v čast predragocene Kristusove krvi zapisali takole. Hvaležni smo Jezusu Kristusu za dar njegove ljubezni do nas, ki se najmočneje izraža v krvi na križu. V daru življenja, ki je danes navzoč med nami v hrističnem kelihu, pa tudi v trpljenju in ljubezni vsakega človeka. Vse to in še več vsebuje naziv Kristusova kri. Naj ta devetdnevnica doseže vsakogar, naj bo povabilo k premišljevanju Božje ljubezni, k spravi z Bogom in s človekom ter osebno vabilo k bolj zavzetemu sodelovanju s poslanstvom Cerkve. Ko častimo Kristusovo kri, naj bo to za nas varstvo, vir osvoboditve in ozdravljenja, vir moči in miru, svetosti in sreče. Devetdnevnica v čast predragocene Kristusove krvi. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod Jezus Kristus, ko si se 40 dni po svojem stajenju vrnil k Očetu, si naročil svojim učencem, naj skupaj čakajo na prihod Svetega Duha. Molili so 9 dni, da bi prejeli dar vseh darov in tako postali pravi apostoli. Zaupamo, da boš dal tudi nam, kar nam je potrebno za naše zveličanje in blagoslov, zato te prosimo. Razsvetluj nam razum in prečisti srce, da se naučimo, kako je treba moliti. Kot apostolom nam podeli milost, da bi zmogli moliti z Marijo, ki je Božja dekla in vsemogočna priprošnica. Gospod, rekel si, prosite in boste prejeli, iščite in boste našli, trkajte in se vam bo odprlo. Spodbujeni ob tvoji besedi, prihajamo danes k tebi s posebno prošnjo in potrebo. V trenutku tišine lahko dodamo svojo prošnjo. Dobri Jezus, zaupamo v tvojo ljubezen in usmiljenost, ki si nam jo pokazal v svoji dragoceni krvi. Vedno si imel čas za uboge in bolne, prizirane in grešnike, ter si z njimi potrpel. Otrl si solze vdove iz najma, uslišal poganskega stotnika in nagradil zaupanje Marte. Podari tudi nam, da radostno doživimo tvojo pomoč. Če naše želje niso v skladu s tvojimi načrti, nas okrepi s posebno močjo vere. S teboj želimo tudi mi moliti, Oče, ne moja, ampak tvoja volja naj se zgodi. Podari nam trdno zaupanje, da so tvoja pota vedno boljša, čeprav jih pogosto ne razumemo. Zahvaljujemo se ti že zdaj, ker nas boš uslišal, saj si ljubezen. Vse, kar nam daješ, nas vodi k večnemu cilju in usmerja k našemu posvečenju. Amen. Molitev za sproščenost. O Bog, daj mi sproščenost, da sprejmem stvari, ki jih ne morem spremeniti, pogum, da spremenim stvari, ki jih lahko, in modrost, da spoznam razliko. Litanije predragocene krvi. Gospod, usmili se, Gospod, usmili se, Kristus, usmili se, Kristus, usmili se, Gospod, usmili se, Gospod, usmili se, Kristus, sliši nas, Kristus, sliši nas, Kristus, usliši nas, Kristus, usliši nas. Bog Oče nebeški, usmili se nas, Bog Sin odrešenik sveta, usmili se nas, Bog Sveti Duh, usmili se nas, Sveta Trojica in sam Bog, usmili se nas. Kristusova kri, edinega Sina večnega Očeta, zveličaj nas. Kristusova kri, učlovečene Božje besede, zveličaj nas. Kristusova kri, nove in večne zaveze,
zveličaj nas. Kristusova kri v smrtnem boju na zemljo potočena, zveličaj nas. Kristusova kri pri bičanju razlita, zveličaj nas. Kristusova kri izpod trnove krone tekoča, zveličaj nas. Kristusova kri na križu prelita, zveličaj nas. Kristusova kri cena našega odrešenja, zveličaj nas. Kristusova kri brez katere ni odpuščanja, zveličaj nas. Kristusova kri v svetem rešnem telesu kopel in pijača, zveličaj nas. Kristusova kri vele toku smiljenja, zveličaj nas. Kristusova kri zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. Kristusova kri srčnost mučencev, zveličaj nas. Kristusova kri moč spoznavalcev, zveličaj nas. Kristusova kri, iz katere rastejo device, zveličaj nas. Kristusova kri trdnost preskušanim, zveličaj nas. Kristusova kri lajšanje obteženim, zveličaj nas. Kristusova kri tolažbo jokajočim, zveličaj nas. Kristusova kri srcem mir in sladkost, zveličaj nas. Kristusova kri upanje s pokornim, zveličaj nas. Kristusova kri uteha umirajočim, zveličaj nas. Kristusova kri poroštvo večnega življenja, zveličaj nas. Kristusova kri rešitev duši zvic, zveličaj nas. Kristusova kri vse slave in časti najbolj vredna, zveličaj nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, prizanesi nam, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usliši nas, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. S svojo krvjo, Gospod, si nas odrešil in nas našemu Bogu napravil za kraljestvo. Molimo. Vsemogočni večni Bog, ki si svojega edinorojenega sina postavil v svetu za odrešenika in hotel biti potolažen z njegovo krvjo, daj prosimo, da bomo ceno našega odrešenja tako častili in se z njeno pomočjo varovali hudega v sedanjem življenju na zemlji, da se bomo veselili večnega sadu v nebesih, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Kratka misel svete Marije de Matijas. Pojte Jezusu, ker nas je ljubil in opral v svoji krvi. Postal je naš pomočnik in rešitelj. Naj bo vekomaj češčena Jezusova kri, ki nam dela čudeže. Slavljen bodi Jezus vekomaj. Molili bomo rožni venec zmage. Namesto Oče naša se moli, toda oni so ga premagali zaradi krvi jagneta in zaradi besede svojega pričevanja. Namesto zdravih Marij pa molimo, Kristusova kri zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Verujem v Boga Očeta Vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, in v Jezusa Kristusa, Sina njegovega edinega Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil, umrl in bil v grob položen. Šel pred pekel, tretji dan od mrtvih vstal, šel v nebesa, sedi na desnici Boga Očeta Vsemogočnega, od ondod bo prišel soditi žive in mrtve. Verujem Svetega Duha, Sveto katoliško cerkev,
občestvo svetnikov, odpuščanje grehov, naše ustajenje in večno življenje. Amen. Toda oni so ga premagali zaradi krvi jagnjeta in zaradi besede svojega pričevanja. Kristusova kri, zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. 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 Toda oni so ga premagali zaradi krvi jagnjeta in zaradi besede svojega pričevanja. Kristusova kri, zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. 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 Toda oni so ga premagali zaradi krvi jagnjeta in zaradi besede svojega pričevanja. Kristusova kri, zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. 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 Toda oni so ga premagali zaradi krvi jagnjeta in zaradi besede svojega pričevanja. Kristusova kri, zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. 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 Toda oni so ga premagali zaradi krvi jagnjeta in zaradi besede svojega pričevanja. Kristusova kri, zmagovalka hudobnih duhov, zveličaj nas. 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 Večni Oče, darujemo ti dragoceno kri Jezusa Kristusa v zadoščenje za svoje grehe, v tolažbo dušam v vicah
in za potrebe Svete Cerkve. Amen. Vedno naj bo hvaljen in slavljen Jezus, ki nas je odrešil svojo krvjo. Vedno naj bo hvaljen in slavljen Jezus, ki nas je odrešil svojo krvjo. Vedno naj bo hvaljen in slavljen Jezus, ki nas je odrešil svojo krvjo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Molili bomo rožni venec Kristusove krvi, ki je sestavljen iz sedmih skrivnosti in v glavnem iz molitev Oče našo. O Bog, ozri se name in me poslušaj, Gospod, pridi in mi pomagaj. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Prva skrivnost. Gospod preliva kri pri obrezi. Iz Svetega pisma. Ko je bilo dopolnjenih 8 dni in so dete obrezali, so mu dali ime Jezus. Premišljevanje. Pokorščina predpisom. Izročitev življenja Bogu. Naša zvestoba v zavezi. Čistost. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil svojo dragoceno krvjo. Druga skrivnost. Gospod preliva kri v smrtnem boju v Getsemanskem vrtu. Iz Svetega pisma. Njegov pot je postal kakor kaplje krvi, ki padajo na zemljo. Premišljevanje. Božja volja, izvir miru. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega.
Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestva, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil s svojo dragoceno krvjo. Tretja skrivnost. Gospod preliva kri pri bičanju. Iz Svetega pisma. Tedaj jim je izpustil Baraba, Jezusa pa dal bičati in ga je izročil, da bi bil križan. Premišljevanje. Sodelovanje pri Kristusovem odrešilnem trpljenju. Prenašanje krivice. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil s svojo dragoceno krvjo. Četrta skrivnost. Gospod preliva kri pri kronanju s trnjem. Iz Svetega pisma. Iz trnja so spletli krono in mu jo dali na glavo in trst v njegovo desnico. Poklekovali so pred njim, ga zasmehovali in govorili: pozdravljen judovski kralj. Premišljevanje. Spoštovanje oblasti, dostojanstvo, plemenitost. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime,
Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil s svojo dragoceno krvjo. Peta skrivnost. Gospod preliva kri na križevem potu. Iz svetega pisma. Nesel si je križ in šel ven proti kraju, imenovanem kraj lobanja, po hebrejsko Golgota. Premišljevanje. Zvestoba vse do Golgote. Jezusov obraz v trpečih. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil s svojo dragoceno krvjo. Šesta skrivnost. Gospod preliva kri pri križanju.
iz svetega pisma. In ko so prišli na kraj, ki se imenuje Lobanja, so tam križali njega in oba hudodelca, enega na desnici in enega na levici. Jezus je govoril: Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Premišljevanje, odpuščanje, skrb za zločince, občutek zapuščenosti, predanost očetu. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil svojo dragoceno krvjo. Sedma skrivnost. Gospod preliva kri in vodo, ko so mu prebodli stran. Iz svetega pisma. Ko so prišli do Jezusa in videli, da je mrtev, mu niso strli nog, ampak mu je eden izmed vojakov sulico prebodel stran in takoj sta pritekli kri in voda. Premišljevanje, odprtost, srce za vse, izvir usmiljenja, izvir zakramentov. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja,
kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Tebe torej prosimo, pomagaj svojim služabnikom, ki si jih odrešil svojo dragoceno krvjo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. O dragocena Jezusova kri, bila si prelita, da vsemu človeštvu razodeneš Božje usmiljenje. Mi smo ti zdaj zelo blizu, obilno se izli na nas, tu je naša glava in so naše roke, tu sta naša volja in razum, tu so naša čustva in misli, želje in nagnjenja, naše dejavnosti, naša zunanja in notranja čustvenost. Izmi nam vso umazanijo, izbriši naše madeže, ozdravi, kar je v nas bolno, spreobrni nas in spremeni svojo močjo, da bomo mogli ostati združeni s teboj. O neizmerna čistost, očisti in okrasi nas, napoji nas, blagoslovi nas in reši. Amen. Molitev za milost odpuščanja. Gospod Jezus, odrešenik, ti nočeš, da bi hudo vračali s hudim, marveč, da zlo premagujemo z dobrim. Moramo se pomiriti s tistimi, ki nam niso simpatični ali so nas ranili in nam povzročili krivico. Ni lahko moliti iskreno iz vsega srca za tiste, ki so različni od nas, ter nam njihov značaj ne ugaja zaradi njihovih pogledov ali slabih izkušenj, ki jih imamo z njimi, ali za one, s katerimi ne bi hoteli imeti nič več skupnega. Tvoja dragocena kri nam pričuje, da ljubiš slehernega brez izjeme. Trpel si prav tako za tiste, ki se jih izogibamo ali jih odbijamo. Tudi sami smo bili že tolikokrat deležni odpuščanja. Vsak dan te prosimo za odpuščanje svojih grehov, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. Zato te prosimo, Gospod, za Tvojega duha, naj očisti naša srca, našo ljubezen in naš pogled na druge. S Tvojimi očmi želimo gledati na sočloveka. Hočemo prepoznati vsako dobro, tudi takrat, ko človeške slabosti in omejenosti zameglijo pogled. Prosimo za milost pravega in popolnega odpuščanja, da bi lahko ljubili kakor ti in da bi se Tvoja odrešilna kri
spet dotaknila duš naših bližnjih. Daj, da bomo znali odpuščati, da bi tudi sami prijeli odpuščanje ter postali radost in slava Tvojemu in našemu Očetu v nebesih. Amen. Molitev v bolezni in trpljenju. Gospod Jezus Kristus, rekel si, pridite k meni vsi, ki se trudite in ste obteženi, in jaz vas bom poživil. Ti veš, kaj pomeni telesno trpljenje in doživljanje duhovne noči. Zato me Tvoje vabilo v tem trenutku krepko nagovarja. Tolaži me in mi pomaga misel, da ne trpim sam. Svoje bolečine lahko združim s Tvojimi. Tako sodelujejo pri odrešitvenem delu in dobivajo neprecenljivo vrednost. Posebej se Ti zahvalim za vero in upanje, ki si mi jo podelil po skrivnosti križa. Tvoje rane mi govorijo glasneje od vsake besede in pogled na Tvojo sveto kri me krepča celo takrat, ko ne zmorem več niti misliti, niti moliti. Odpusti mi trenutke slabosti, ko sem tožil in Ti nisem odprl svojega srca. Vem, da me razumeš. V vrtu Getsemani in na Kalvariji si se prav tako boril, da bo vse v skladu z Očetovo voljo. Bodi ob meni in krepčaj mojega duha s svojim duhom, da bo Tvoja ljubezen v meni vedno zmagovala. Z vsem srcem želim ponavljati s Teboj: Oče, v Tvoje roke izročam svojo dušo. Prosim Te za zdravje in za novo luč svoji duši, da Ti bom lahko bolje služil. Hočem biti pripravljen tudi za nadaljne trpljenje, če je to potrebno, da se spolni Tvoj načrt glede mene in drugih. Hvala Ti za vse, ki so mi v pomoč s svojo navzočnostjo in zgledom, z različnimi službami in molitvijo. Nagradi jih svojo milostjo, ki vodi v novo življenje. Prosim Te, podpiraj vse bolne in tiste, ki doživljajo krize in težave, naj jih bolj razumem. Pokaži mi, kako jim lahko pomagam, jih tolažim in jim tako olajšam trpljenje. Rad bi jim dal predvsem Tebe, ki si najboljši zdravnik. Preko bolezni in težav več podariš, kot vzameš, ter nas vodiš v večno življenje. Amen. Molitev za srečno smrt, za milost srečne smrti. Gospod Bog, vem, da v mojem življenju ni nič tako gotovo kot moja smrt in nič tako negotovo kot zadnji trenutek življenja na zemlji. Zahvaljujem se Ti za vero, ki mi odstira nov pogled na to resničnost. Ko gledam smrt in ostajenje Tvojega Sina, se mi ni treba bati lastne smrti. Zaradi Kristusove krvi lahko mirno pričakujem srečanje s sodnikom. Čaka me dom Očeta, ki me ljubi, in prostor, ki mi ga je pripravil zveličar. Vendar Te prosim, naj se na smrt dobro pripravim. Podeli mi svojega duha, da bom vedno pripravljen na konec zemeljskega življenja, spravljen s Teboj in z vsemi. Hočem pa biti pripravljen tudi na življenje, delo in trpljenje, če je potrebno, da se spolnijo Tvoji načrti, ki jih imaš z menoj ter z mojimi brati in sestrami, naj se v vsem spolni Tvoja volja. Amen. Molitev za rajne. Nebeški Oče, od Tebe prihaja naše življenje in Tebi se vsakdo vrača. Dal si nam bivališče na zemlji, da bi se pripravili na sodelovanje v Tvoji večni ljubezni. Ne uporabljamo vedno dobro tega časa, nekateri pa žal zavračajo Tvoje prijateljstvo. Drugi želijo biti s Teboj, iščejo resnico, pravico in dobroto, čeprav človeška slabost zamegljuje čistost duše. Zato morajo po smrti najprej skozi očiščenje, da bi se končno srečali s Teboj iz obličja v obličje. Prosimo Te za naše rajne,
ki trpijo v vicah in v luči Tvoje ljubezni jasno spoznavajo svojo nesrečo, svoje opustitve in grehe zemskega življenja. Oče usmiljenja, reši jih trpljenja, saj je Tvoj ljubljeni Sin za vse prelil svojo dragoceno kri. Vemo, da prazna beseda ali množica besed ne more pomagati in rešiti naših rajnih, zato želimo z Jezusovo krvjo darovati tudi lastno kri kot znamenje ljubezni in solidarnosti. Naj trud našega dela, zvestoba Bogu, potrpežljivost v trpljenju in vzajemna ljubezen podro mejo smrti ter pripomorejo k skorajšnjemu in popolnemu združenju naših rajnih s Teboj. Prosimo najprej za tiste, ki jim dolgujemo posebno hvaležnost, od katerih smo prejeli življenje, vero in druge dobrine. Usmiljeno se ozri tudi na tiste, ki se jih nihče ne spominja. Amen. Molitev za spoznanje in razvijanje svojega poklica oziroma poklicanosti. Nebeški Oče, z menoj imaš določen načrt v cerkvi in med ljudmi. Pred Tvojimi očmi je delo, za katero si me ustvaril, naloga, ki jo moram spolniti samo jaz in nihče drug. Če jaz ne sprejmem te naloge, je ne bo izvršil nihče. Zato se moram potruditi, da jo spolnim. Naj spoznam Tvojo voljo in šel bom za Teboj, čeprav mi ni znano, kakšna bo naloga. Vem pa, da s Teboj zmorem vse, Ti si moja moč in ustrajnost. Hvala Ti. Kratka misel svetega Gašparja del Bufalo. Jezus nas je odrešil iz ljubezni. Iz ljubezni je za nas prelil svojo kri, zato smo v njegovem srcu kot doma. Sveti Janez Pavel II. Je nekoč dejal, ne moremo ostati mirni, če mislimo na milijone naših bratov in sester, ki so tako kot mi odrešeni s Kristusovo krvjo, pa ne poznajo Božje ljubezni. Misionarji Kristusove krvi pravijo, da bi radi odgovorili na ta klic in da se trudijo z molitvijo, darovanim trpljenjem, osebnim pričevanjem s krščanskim življenjem, z zauzetostjo v življenju domače župnije, s karitativno pomočjo, s sodelovanjem v župninskih misijonih in duhovnih vajah, s podpiranjem zunanjih misijonov. Na vse te načine pomagajo drugim, da lažje odkrivajo to Božjo ljubezen in pravzaprav smo k temu sodelovanju, soudeležbi pri tem vabljeni vsi. Pravijo, da nihče ni toliko star ali bolan, da ne bi mogel prispevati svojega deleža za to poslanstvo. Ni največji misionar tisti, ki veliko govori ali potuje, ampak kdor najbolj ljubi. Sveti Janez Pavel II. Je dejal tudi tole. Človeštvo, često ranjeno s sovraštvom in z nasiljem, občuti bolj kot kdajkoli potrebo po dejanskem delovanju odrešenikove krvi, Kristusove krvi. V njej je vključena velika moč Kristusove ljubezni, upanje in pot do sprave. Ob tej priložnosti bi vas vse rad pozdravil, vse poslušalke, poslušalce Katoliškega radija Mir Slovenija, vse, ki radi molite, zlasti tudi vse bolnike, vse starejše, vse spodbujam, da bi še bolj radi molili in radi darovali svoje trpljenje za rešitev sveta, da bi svoje trpljenje čim bolj združevali z Jezusovim trpljenjem in seveda vse to vlagali veliko svoje ljubezni. To vam želim, tako v imenu radija, kot tudi v svojem imenu.